Dobar dan in lep pozdrav energijske napovedi dneva. Prazničen je sreda, 27. april je dan upora proti okupatorju in pester dan bo, saj vas bodo bolj ali manj navduševali številni vplivi. 18 in 10 minut prejde luna v znamenje dinamičnega ovna in že zjutraj boste čutili, da je čas za spremembe, čas za navdih, zadovoljstvo in sodelovanje. Popoldne boste prejeli lepa darila, ki vas bodo še spodbudila k dobremu in kreativnemu delovanju. Nekaj dni pred mlajem je smiselno prečistiti vse stvari, saj boste potem na novo štartali celotno svoje življenje. Luna podpira kaljenje in sajenje ter saditev nego listnatih rastlin, tudi krompirja, sajenje trave in podobno. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, biki, raki, dvojčki, device, tehtnice in ribe. Pa srečno!